Zgodba okrog najdaljše brade v prvi slovenski nogometni ligi ima seveda tudi stranske igralce. V prvi vrsti sta to Lukova mama Ingrid in njegova boljša polovica Kristina. Jaz moram reči, da zraven njegovega nogometa zelo trpim, ker mislim, da sem zelo povezana, vse njegove občutke delim z njim, zmeraj pred tekmo se slišima. Jaz pa že, moram reči, sem barometer, že zjutraj praktično vem, kakšen bo rezultat zvečer, ker to enostavno čutim. V bistvu se nikoli ni neki pretirano rad bril, pa je me en malo težil pa tako, ampak v bistvu je bila za najna obletnico, ker se je zadnjič obril in od takrat naprej mu poganja brada. Pa gre ženskama, ki jo ima najraje njegova brada kaj na živce? Na začetku mi je še dosti na živce, pa sem mu kar težila, naj se obrije in tako, ampak pa tudi pikal je na začetku vrce, ne, zdaj že mehka in sem se zelo navadila, no, tako da ga podpiram zdaj itak. On je tako trmas in tako ustrajan glede tega, da sem se sprijaznila in stojim za njim, no, pač še ga podpiram. Mislim, da me ni nikoli kaj preveč spraševal za mnenje o svojem videzu, glede tega je zelo samosvoj in gre vse po njegovo, tako da tudi, če bi me vprašal, ne bi verjetno imela niti najmanjšega vpliva na njegov izgled. Popularna brada, za katero je Luka dobil idejo pri vzorniku iz bejzbola, Brianu Wilsonu, je praktično edina stvar, o kateri ne deli mnenja z mamo in dekletom. Jaz mislim, da mama z sinom izredno lep odnos, je moj sinček edinček, temu se reče mamina carta, po domače. Sicer je res malo šokantno, kot je otrok odide od doma, ampak smo se tega več ali manj že navadili, ker je bil že v srednji šoli, sred Ljubljane, bi lahko rekli, v internatu. Ko se je odločil za to nogometno pot, ki jo pelje še danes, za katero ima pač neizmerno željo in vsi mu pač s tem stojimo ob strani. Kaj pa medijska prepoznavnost zaradi najbolj slavne brade v Sloveniji? Še prej ni se to vse medijsko začelo, sem se jaz glede te brade tako tolažila, da pa pol drugim ni to všeč, zato ker ima to brado, ne. Jaz vem, kakšen je spodi in kakšen je tudi noter in mi je všeč, ampak tako je nekaj tazga, da jih lahko malo odbije. Če gre verjeti najboljšemu strelcu velenjskega Rudarja, bo do britja preteklo še kar nekaj časa. To ne, on je pol taktično rekel, da bo razporedil te gole oziroma je dal na koncu vse, da bo imel čim dal brado, ne, tako da ja, je neko olajšanje, ker vem, da bo takrat zares obrit. Pri svojih najbližjih 22-letnih glede modnega dodatka res nima podpore in kot kaže, ga nič ne bo premaknilo. Ja, jaz bi imela izjemno željo, ne, da mi tudi vi pri tem pomagate, pa da se gremo staviti vsaj na 10, da bo to čim prej. Upam, da nam bo uspelo. To mi čakam, da se obrije. Če bojo tako govorile, bom še zvišal. Zvišal ali znižal, dejstvo je, da bodo vsi igralci v tej zgodbi najbolj zadovoljni ob čim večkratni ponovitvi naslednjega prizora. Zdaj bi bil pa že čas dodanega.